Sem Sanja Zelko, strokovna sodelavka na socialni kmetiji Korenika. Socialna kmetija Korenika je prostor, kjer se že skoraj 20 let srečujeta trajnostno kmetijstvo in socialno vključevanje. Poslanstvo naše kmetije je ustvarjanje priložnosti za zaposlovanje ranljivih skupin na podeželju ter hkrati skrb za okolje in ekološko pridelavo hrane. Korenika danes predstavlja mednarodno priznano zgodbo z lastno linijo ekoloških izdelkov. Skupno trenutno zaposlujemo in vključujemo več kot 50 oseb iz ranljivih skupin. Koreniko sestavlja kompleks treh revitaliziranih podeželskih kmetij. V srednjem delu poteka proizvodnja ter številni družabni dogodki. Na drugi kmetiji Roceni je zaživel naš živalski park, kjer izvajamo poletne tabore za otroke. Na tretji kmetiji pa smo vzpostavili medgeneracijski center Štorklja, kjer so svoj prostor za druženje našli predvsem najstarejši. S pomočjo EU sredstev smo izboljšali infrastrukturo na kmetiji, nadgradili naše programe ter zagotovili trajna delovna mesta za lokalno skupnost.